Ime mi je Jasmin Peljun, delam na fakulteti za strojništvo, med drugim tudi na študijskem programu inženirskega oblikovanja izdelkov, to je to, kar zdaj že včeraj popoldan poslušate. Skupaj s profesorjem Pogačarjem in docentom Skrbinekom, pa še s kolegom Andrejem Cuparjem, ki pride za mano na vrsto, se trudimo, da bi to čudo od programa nekako laufalo. Zdaj, laufa, tako vidite? Dobro pa nije. Počte nike kamante. Jaz sem pričakoval, da vam je profesor Pogačar včeraj povedal, kaj bote v tem sklopu 3, mislim, da se mu reče, ne? Na tej poletni šoli počeli. Včeraj so bila na sporedu teoretična predavanja. Danes pa piše, vsaj v tem noter, da so, mislim, da piše, da so delavnice, ne? Da. Što znači delavnica, to že... Na hrvatskem jeziku je to? Radio. To je čisto pri nas. Ok. In situacija je pri tem takšna, da je plan naslednji. Danes pri meni boste slišali nekaj o ergonomiji. Potem ste že verjetno slišali, kaj ne? Do zdaj. Ja. Poznate kaj ergonomijo? Ja. Ja? Vsi? Nikak čuli. Nekaj, da... Pa nemate Top Shopa na Hrvatsko? Na to doma, TV prodaje, to je svaki... Svaka druga reklama tamo govori, to je ergonomski izrađeno, anatomski urađeno, to je to. Nekaj malega bomo povedali o ergonomiji za tiste, ki jo že poznate, to za čisto osnovne stvari, za tiste, ki to danes prvič slišite v takej obliki, bo mogoče kaj novega. Potem drugi del pravi te delavnice tehnična podpora hitri izdelave prototipa. Ja? No, včeraj ste pri profesorju Pogačarju, uspešno ali pa ne, pisali pa nekaj zbredo celo risali. Ste? No, danes bomo s tistim risanjem malo nadaljevali, pa iz risarjev se boste prelevili v modelarje oziroma kiparje, zato je tam zadaj čudo, nekaj opreme. Ok? Močemo to celo delo, ne? Cilj teh delavnic na koncu je, da vi uspete narediti nek prototip nekega izdelka, ki ste si ga včeraj verjetno zamislili. Ne? Ste govorili na to temo? Včeraj? Ja. No in do tega prototipa zdaj jaz verjamem, da vas najbolj zanima tisti rapid prototyping na mašinah. Ne? Je malo težava do tega rapid prototypinga na mašini. In to, da mašini moramo nekaj dati. Ne? Mašina rabi en fajl. Ena izmed vas treh je z FSB-em. Seznam sem bil. Što? Listu, to je učesnik. Zato ja im klinu glavom za prototyping. Da ne bo prevelike panike, mašine ni tu, mašina je v sosednjem prostoru. A ste že kot gledali še? Aha, že poznate, ok, tam je celo delo, verjetno. Moj kolega, Andrej Cupar, vam bo glede rapid prototypinga, glede samega postopka, bistveno bolj na razpolago kot jaz. Težava pred tem postopku je pa to, da vi
teh 4 oziroma 8 urah, ki jih imamo tu na voljo za delavnico, težko, skoraj tisti, ki še do zdaj niste modelirali, ne, razen vas verjetno. Samo na kompjuteru smo modelirali. To je vse, to. Ki še niste delali virtualnih modelov, ne. Za tiste je praktično nemogoče, ampak zelo težko bi bilo zgraditi 3D model na računalniku, ga transformirati v mašini prijazno obliko, ne, se pravi v nekaj STL, ga optimirati zato, da bo elegantno izdelan in potem seveda tudi izdelati. Zdaj vas je, morali vas biti nekaj čez 40, vas je bistveno manj, ne, tako da to je sicer plus, ampak kljub samo verjetno v teh 8 urah stroj ne bi uspel izdelati vseh vaših modelov, ne. Pač to ni postopek, ki ga vidite v Starship Enterprise, tam komaj rekli, še vedno malo traja. Zdaj pa bi tole moralo že delati. Mogoče. Imaš pitanje? U kojem softveru radite te 3D modele najčešće? Katia, Proe? To sve sve zavisi. Tu na fakulteti radimo sa Katijom, sa SolidWorksom. Uh-huh. Radimo o manjim količinama, znači manje projekta se radi sa Unigraphicsom i sa ProEngineerom NX3 uh-huh. i dalje. Tu v oblasti dizajna, tu se koristi i Rhinoceros. Nikad čuli. To bi bilo uglavnom to što se koristi tu na fakulteta. Studente koriste u stoju, studenti dizajna koriste u stoju još i Maju i Cinema 4D. Ali kao što kažem, to će biti Andrej 2. Sigurno ste upoznali Andreja 1, ne? Andrej 2 je taj koji će vam objasniti više o tem elektronskom dijelu rapid prototyping. Ok. Prezentacija je v slovenskem jeziku. Zdaj, če bo kdo imel kakršno koli vprašanje, ne? Pravi, vi mislim, da da? Bo šlo? Bomo videli. Dobro, če ne bo šlo, se oglasite. Pa vas tri, isto, ruka v uvisi, pitanje. Dobro? Ok, to sem ja. Ja. To, je, to, kar vidite zdaj, je v bistvu uvod ergonomije, ki jo delamo s študenti tretjih letnikov prve stopnje, prve bolonske stopnje pri nas. Na programu strojarstva, strojništva. Znači, niso dizajnerji. In to onda, ko vprašam, zdaj bom pa smešal vse žive jezike skupaj, to je dobro. Ko študente ponovno vprašamo, kaj je to ergonomija je, če so se že srečali s pojmom ergonomija, ne, pol ponavadi eni rečejo, ja, ne, vi se ukvarjate s tem, ali ne? Ne. Samo s tem ne regulirajo telefonce. Aha, ste tu noč? Ne. Ne. Ljubljajte. Poznate, odlično. Nekateri rečejo, da... Tak, ne se čuli nekaj. Koliko ponovali spomnim na Top Shop reklame, tam je... To se bodo strinjali z vami tisti, ko ste jih slučajno kdaj ujeli pred fuzvalom ali pa zjutraj, pol pajte, ko ste imeli tako začeti, ne? Tam je ergonomija je v zadnjih letih, recimo v zadnjih, tam ne pametri, 15 let, je pojem ergonomija za ekonomiste, bo to mogoče, koliko je vse ekonomista? 3? Kako ste pa ostali? Radovik. Aha. Fizik. Kdo je fizik? Tu ali je... Tu sem bil iz Ljubljana. Dobro, glavne. Zadnjih 15 let, ne, podatek za ekonomiste, je poudarjanje ergonomije, oziroma poudarjanje prilagoditve neke naprave, stroja, izdelka, karkoli, človeku, ključnega. Človek se postavlja v
spredje, vse je, angliški izraz je user-centered design. Ne? Vse je, vedno je, vse je, kak je to ohin zbor za človeka. Tudi ta glasbena podlaga, ki jo slišite v mojem govoru, je blagodejno vpliva na vas. Ne? No in to se potem tudi načeloma prodaja. Ne? Če boste naslednjič, ko boste kupovali neko napravo, bodite pozorni na to, kljub temu, da je naprava v škatli, ne? Je gor zagotovo en mega napis, da je to ne vem kak ergonomic certified ali pa ergonomic proofed, pa super trupe ergonomic. Zato, ker to, ne, to se mora biti, sami sami ne smemo poškodovati. Zdaj pa kaj, kaj v bistvu bi naj ergonomija bila? Krče, se ti ne vidim, ergo. Ono. Dobro, to. To je... To je v bistvu oblikovanje izdelkov, sistemov, ali pa če hočete tudi delovno mesto, na tam ste vredno tudi govorili dosti, pomeni človeka, na kratko. Vse, kar je v interakciji z uporabnikom, vse naj bo zasnovano, razvito, oblikovano, konstruirano, dizajnirano, kakorkoli že pač to imenujete tako, da bo človek to uporabljal tako, da, recimo, da ne bo, da se ne bo pri tem ne samo trenutno poškodoval, se pravi ostri robovi, ne, ampak da ne bodo nastale neke, neke težave, neka obolenja. Ne. Američani temu pravijo cumulative trauma disorders, ne? Skozi daljše časovno obdobje uporabe svega izdelka, sistema ali pa delovnega mesta. Ok, no in... Če se vprašamo, kaj je to ergonomsko oblikovanje, ne? To je to, kar smo zdaj povedali, se strenjate? Ok, se pravi, delamo tako, da ne bomo tončaka na podmašini, ne, to je bilo shod bojem, ki se vidi tudi z lestvijo prej, jutri bo vrto skozi luhno, zato bo uporabljal, mislim, da Boschova mašina. Ne. Ta Boschov stroj je oblikovan tako, da gospod bojem po recimo 4 ure uporabe na dan, ne, na koncu nima takih popaj rok, če je vse posreči. Potem se postavi vprašanje, ali je v bistvu ergonomija pomembna. Primer v rup, onda ste rekli jest. Zdaj,
Predmete rolonski takrat, ko vi dobite kaj? Kaj je tisto, kar je zdaj tu? Nekaj interakcijo s njim, mislim, da ga možemo popati, videti, da opaše po rolonski. To, ne? Takrat bote šele rekli, to pa je res rolonsko. Na sliki vam lahko čudo pokažemo, ne? Pol bom, tako to je, imamo vitrina, odprpamo malo polje, da bi vas sledi, zdaj ne bomo to morali zelo nešto, ali vrat ne bomo predsednili njihovo ergonomsko vrednost. Ok, zdaj pa čisto tako kvizko vprašanje. Kdo je pa odgovoren za ergonomske lastnosti in razvoj izdelka? Vi zdaj na tej poletni šoli govorite od ideje do izdelka, ne? Zdaj ste že nekaj obdelali, tisti ekonomski del tam na tovarni podjemo, verjetno. Včeraj je profesor Pogačar govoril o oblikovanju, ne? Kdo je zdaj tisti, ko kdaj se že začne določati ergonomske lastnosti? Zdaj o ergonomiji govorimo danes toliko zato, ker je v bistvu večina izdelkov, ki jih naredimo. Kdaj bi se naj, zdaj to ste za... Imate mi skušnje po slovenskega gospodarstva, vprašal sem. On nekaj skušnjo. No, kdaj bi recimo, kdaj je tisti pravi caj, da se začne o ergonomiji razmišljati? Pri ideji sami, verjetno, ne? Že pri stovanju, začetku. Potem pa govorili se prvi izdelek, da redi, ne? Se potem verjetno našla še poskorila. Logično, ne? Kdo so zdaj tisti, ki v prvi fazi določajo to ergonomsko vrednost? So samo konstruktor, oziroma konstruktorji, dizajnerji, recimo, angliški izraz. Pa so vsi notri, ne? Ovakve pa onakve dizajn konstruktorji. Ali še ovakve na ergonomijo vpliva kdorkoli drugi? Zagotovo velik pritisk ustvarja marketing, ne? Zato, ker oni so tisti, ki bo prav na koncu nekaj oglaševali, ne? Na drugi strani imamo, so konstrukterji, zelo so neki dizajneri, omejeni z nekimi robnimi pogoji, recimo glede uporabe različnih materialov, glede proizvodnih postopkov, ki jih poznajo običajno že v štartu razvoja izdelka. To, ker recimo podjetje, ne, pametno neko Armal, ste slišali za firmo Armal oziroma Mariborsko livarno? Proizvodi te ročne armature za kupateljo pipe in tam. Oni recimo, oni imajo neko svojo postrojenje, ne, s katerim lahko delajo in če želijo sami nek izdelek izdelati, potem morajo ves razvoj prilagoditi tistemu svojemu strojnemu parku. Ne. Jaz si ne morajo zmisliti, najem laserskega razreza, na pamet govorim, če laserja nimajo. Zdaj morajo outsourcati, to pa stane. Ekonomisti to ne stane. Zato je že prednji se, zbog prva črta nariše, se določene ergonomske karakteristike ne določijo, ampak se postavi nek okvir, ne? Preko katerega dizajnerji bolj pač težko gleda. Ne? Bomo še nekaj tem tudi rekli. Zdaj pa uporabnik, ne? Kar dobro poznamo uporabnik smo mi vsi. Ne? Jaz sem zdaj uporabnik te miške, en gospod Yamamoto, ko je to zelo vitek razvijal. Ne? Ne, sicer ni osebno poznal, ampak je nekatere moje podatke posebno vedel. Se strinjate? Veste, kako pridemo na teh podatkov, zelo kje te... Kak oblikovalec, ali če hočete ergonomist, to je taka fina fraza v angliščini, uporabljam je ta izraz za inženirje, ki se ukvarja za ergonomijo, mi tega nimamo že v Sloveniji, na Hrvačkem, na Hrvatskom ergonomija. Jeste, ja mislim, da jeste jedan mali korak prije nas, pošto imate bar neko druženje ergonomista Hrvatske. Mislim, da ima, ali... Ali koliko to
to funkcionira? Kod nas najviše to primjenjuju znači, za, za ove medicinske stvari. Čiči su se orijentiraju više da, samo na to. Radi kod vas na fakultetu. Da. Kje dobimo, oziroma kako dobimo podatke? Ne? Tu piše, če moramo uporabnika dobro poznati, da se s tem strinjate, da ja. Dobro vprašanje, kje dobimo te podatke, kako kak vedete? Anketa. Dobro, anketa. Ako je već proizvod zloto, onda se može uzeti neka kao testna grupa i vidjeti kako ljudi reagiraju na, na taj proizvod. Vaša kolegica je ekonomska fakulteta. Mm-hmm. Ona vas ne gleda baš lijepo kad vi govorite kad te proizvod gotov, onda onda vidite koliko je taj dobar. To je ta, to je vrlo naš sistem, kod nas je to tako radi, tudi pri nas delamo tako, ampak ne, to je korak, ki je že preveč. Ko imate izdelek končan, ko greste deliti na trg, ko ga na trgu želite prodajati, takrat še le ugotoviti, da je... Ne, ne mislim baš ga proizvod za tržište, nego tipa kao nekakav prototip. Aha. Prototip da se napravi i onda da se vidi, da se uzme, ne znam. Mislim, tako se najčešće i hrana testira, različite kombinacije i to, onda se uzme testna grupa i tipa 10 do 15 ljudi i onda se gledaju njihovi komentari i to, onda se gleda da li se treba nešto ga popraviti, da li je dobro i to, na to sam mislila. Dobro. Jes jedna mogućnost. Ampak še jedan drugi način je, ne? Da že v štartu se približimo. Dobro, naredimo. Bi se strinjali s tem, da bi imeli recimo podatke o nekih merah človeka, ne, bodočega uporabnika in potem na podlagi tistih podatkov lahko vse grobo, vse grobe zadeli, ne, to, kar je za to, da, da ne tipamo v temi. Zato, je, zato obstajajo take tabele, rečemo je povladi antropometrične tabele. Tam imate reču, da nekih dimenzij človeka, ko bomo jih pogledali v nadaljevanju, ki jih uporabljamo v ekonomiji za to, da izdelek čim bolj približamo neki ciljni skupini uporabnikov. Zato ciljna skupina uporabnikov je pa širok pojem. Za, recimo za miško, ne, smo ciljna skupina uporabnikov mi vsi. Se strinjate? Torej mora biti miška taka, da bo ustrezala meni, pa gospodični, pa malo manjša roka, ne? Pa mogoče še kakam večjemu gospodu z malo večjo roko, ne? Ali pa gospe, nikoli se ne ve. Na drugi strani pa imamo čisto specifična orodja. Recimo pri nas, v našem industrijskem bazenu, to v Mariborskem oziroma Podravskem, so podjetja za delavce pričela tam, kjer morajo delavci nositi glušnike, poznate, čepe. To što stavljajo v formu 1 muška. Ti čepki so lahko taki penastega materijala, ne v kepico, naklačeš v uho, pa se malo ekspandira, pa je to to. Ne? Ko ga izlečeš, ali okay, pa na drugi strani problem tih čaper, to je zadeva za enkratno uporabo. Ne? Zato so podjetja pričela izdelovati keramične, oziroma steklene čaper. Tam pa zaveč, če si tega premaš malo zmučkati, pa upo naklačiti. Kaj so delali? So pa delali kalupe v šestnega kanala, to začetka. Imajo zdaj celo podjetje Talum, ne? To je v Kidričem, to je aluminija in aluminija v izliti. Ne? Tam imajo delavci, ki to seveda vjero potrebujejo, ki delajo na takih delovnih mestih, kakaj lepe fine steklene na špagici. No, teda tako očava, je to to, ne? Evo je last, samo cekaj to vecaj, da se svoje umic, da je enih je tetanusa, potifusa, tako da je. Ok? To pa zdaj več ni taka široka ciljna grupa, ne? To je pa samo en, to je individualni uporabnik. Za takega potem morate njegove mere poznati. Medtem ko pa za ciljno populacijo, tako široko populacijo, ne, tam pa uporabite neke podatke, ki so jih ponavadi v podlagi nekih obsežnejših študij izbrali. To
to se običajno se to dela ali na šolski populaciji, ne? Zato ker je fajn, oni so v šoli, pa so vsi tam. Jih lahko zmeri šport tako, je zelo pripravni, sicer zdaj letno manj, ne, ampak vsaj bili so zelo pripravni, so vojaki, ne. Njih tudi na mirno, pa na desno, pa povaljajo se, ne, pa lepo šobljajo in zmerijo. Pa potem še kakve druge grupe, ki se jih da smiselno grupirati. Ti črke se predvajajo, da bi kaj, ali kako pa naročili samo? Ker ti ste zeni? Ja, oni so jih v bistvu pa naročili delali. Poznam primer Talo pa Impula, ne, kjer so pač prišli, ne vem vprašati tega podjetja, delali se v selo, kar drugi kot noter, ne, zelo na takvi. To je bilo zaradi cene, ali zaradi če se zaradi če? To malo vroče vlastnosti pri zvuku? Predvsem cena, pa zdaj, ko so v bistvu dobre vse svoje, ne? To je v podjetju, je spet tako, ko si v proizvodnji enkrat, če delavcu nekaj daš, ne, pa delavec to podpiše, to je zdaj tvoje in to omak, ne. Potem delavec tudi to, če bi uporabljal, si je sam kriv. Če imaš me do škatlo, pa so tam notri, pa mu rečejo, vzemi njih nekaj, pa lahko izgovorijo, da je škatla prazna, pa so bili, se niso stisnili, pa nekaj še sedem, ne, to je iz večjih razlogov, med drugim tudi ekonomski, ne, zelo decenik. Dobro, bomo to, katere lastnosti so pomembne, ne? Bomo povedali kasneje. Ok, zdaj pa ergonomija. Kaj vse? Ergonomija je tako čudno interdisciplinarna znanost, ne? Nekaj časa pred nas tu nismo o tem govorili kot o znanosti, ampak zdaj že temu lahko rečemo tako, ne? Kjer so prepletene različne vede. Matematiko imamo zaradi tega, da podatke obdelujemo, sociološke vede imamo predvsem zaradi tistega, kar bomo videli na naslednjem koraku. Potem imamo fizikalne vede, ne? To je, to poznate, kost načeloma počet takrat, ko... Zakaj? Ne, to je, vedete, zakaj puhne kost? Zgodno trčenje. Ne? Takrat pa so obremenitve na to, ki bo prevelike, ne? Potem imamo pa še biološke vede, ki so pa čisto tisti uporabniški del, ne? Biološki uporabniški del. In potem, ko to se skupaj zložimo, dobimo neko konglomerat, ki se vrti okoli uporabnika, ne? Rezultat katerega pa je potem izdelek oziroma delovno okolje pomeni tega uporabnika. No in zdaj tu smo imeli sociološke vede. Ne? To je taka piramidica, ne? Ste že videli? Ne? Po zgore piše, kaj vpliva na ugodje. Ne? Ugodje je komfort. Okay. Zdaj, zakaj je to pomembno? Zato, ker čisto tak med nami, ko gledate, ko kupujete nekaj novega, ne, neko novo napravo, ne, kaj bo valjo danes, nekaj za grobo predjeti. Likalnik. Likalnik, ja. Gospodične ste načine. Gospodje, likalnik, poznate iz vas likalnik? Peglo. Aj, rado. To je, ne? To je. Mašina. Se pravi, likalnik kupujemo. Predstavljajte si, da bi ta likalnik, ne, imel čuden von, miris. Da bi bil, tak, malo bi pozažganem, dišel, ne, tako izgore, ne. Ali to, ki novijo, da pa si moral tako? Ne, ne, tako, kada gledate na trgovini, tam stoji ono puf, znači eno 50 komadov, ne? In tam trije med njimi, ne, so pa tak malo čudni bon, tako malo pa taki kitajski plastiki mišijo. Bi ga tak iz serije 50-ih ga izločite takoj ali ga še imate na daljem izboru? Evo, listnice. Približno enaka cena so si, to je zdaj, ne, cena je, ni tu notri v tabeli, tu te piramide. No, kaj zdaj smo ga izločili do tega? Ja.
pol pride, pol, pol zdaj smo zdaj spravi, zdaj smo od 50-ih smo že 5 izločili, še dostane 45, zdaj pa imate med odinjem 45-imi 5 takih, tak da jih imate, da, da bi jih doma vedno v omanju bili, pa v temi pekli. Si predstavljate? To vides, ne? Izgled. Znači, od 45 pegli je 5 toliko ručnih, da je ne bi vadili iz omare, pegljali bi v mraku. To je vides, se strinjate. To, če ga niste v roke pojeli, so tak ste pogledali, pa jih je 5 groznih. To je zdaj, kaj je grozno, ne? Verjetno, oziroma kaj je lepo, pa kaj ni lepo, kaj je estetsko, kaj ni estetsko, to ste včeraj pri Andreja Skrbine, ko verjetno večkrat slišali. Ali niste? Nič ne omenjam. Estetike, pa filozofije, pa Emanuela Kanta. Je bil. To omenjam. Što ste vedeli? No, svoj, to je čisto vaše subjektivno. Pet se vam jih ne napade. Vides, smo jih izločili. Zdaj smo pa tam. Zdaj pa jih še ostane 40. Ok? Do tih 40 pa zdaj, zdaj pa se me ne morate odločiti. Ne, kaj pa bolj začnete delati? Zdaj, mogoče dihalnik ni ta prava stvar za vibracije pa hrub, ne? Ampak pol je bote proteli preizkusiti, ne? Bote ga v roku prijeli, bote malo probali, kak je težki, ne? Zdaj, se predstavljate, da recimo, da nimate dihalnika, da imate mikser. Pa to je zdaj tisto, kar v trgovini se ne počne, ne? Gospodinja novena ne da miksera v trgovini vklopi, ne? Kar je napaka. Če bi to moja žena naredila pred 5 leti, ne pomeni, da manj bi imeli zdaj številke 4. Mi tu izhodne čepke, ne? Nič ne pomaga, smo vse ležali na mazo, pa se še ne da. Se pravi, ga tam vklopite, ne? Pa se zdaj pa se en trese, oni pa glede čudni so, ne? In bodo jih izločili, se strinjate? Ne bodo. Če se bo fejs drli, ne? Svoji bojo glasni, bojo potali, ne bojo povzročali, ne, tu so pomembne vse frekvence zvoka, tudi tiste, ki jih vi načeloma ne slišite, tako dobro, ne, ampak so pa moteče. To tiste, ki se s fiziko prvete, ne. Pol temperatura, ne, stvar se gre. Pol na koncu še, ne. Jem, zdaj pa kaj je ta tabela, to so ene raziskave, so ena njene na širši populaciji kot 15 preizkuševalcev hrane, ne, kjer so jim razdelili različno orodje, različne izdelke, naprave in so morali ocenjevati, kaj jih pri napravah, kaj jim povzroča največje neugodje, največji diskomfort. Ne? In pol ugotovilo se, da je vond, ne, se pravi, miris je tisto, kar je, to je največjo, največji problem diskomforta. Ne? Medtem ko antropometrija, ne? To je tisto, ko se pa pri ergonomiji najbolj povdarja na top shopu, ne, ergonomska lopata, ne, pa super, druga roko paše, pa ne vem kaj še vse, ne, tiste pa, ne, če je vse to ok, ne, bolje pa še tisto, ne. Ja, tako da zdaj dobite občutek, kaj tisto in v bistvu gre pri oblikovanju, ne, to ste včeraj slišali, gre za to, da je oblikujemo izdelek, s katerim, ne, ob katerem, pri uporabi katerim, ob katerem, ko ga bo imel doma, ko ga bo imela gospa, ne, že imate likalnik? Svoj? Zdaj se vam povaja likalnik, zato mi je prišel. Recimo, likalnik. Oblikovat mora biti tak, da ga, ne samo da te radi likali z njim, ne, mora biti tak, kot smo rekli, da ga pomalo zaklenete, ne, pa samo po noči likate, brez luči, da ga ne vidite. Mora biti taki, da ga da reči, to ne, jaz imam likalnik. Tipični primer tega ugodja, ne, je Apple. Tam ni več, da imate telefon, ne, imate smartphone, ne, to v reklami delajo, imate pa iPhone, ne. Jaz se recimo rečem, jaz sem HTC, jaz rečem, da imam telefon, ne. Se strinjate, koliko smo na iPhone? Kaj rečete, da imate telefon? Vprašam to. Ne, to ugodje k temu težimo je v bistvu zdaj ergonomija ne ni več samo
prilagajanje izdelka meram človeškega telesa, ne? Ampak kot pojmena ergonomija že razumemo vse, vse aktivnosti, ki pripomorejo k temu, da se človek ob tistem nekem izdelku počuti udobno, ugodno. Če imate napravo, ki nimate radi, ali pa recimo čevlji, imate cipele, imate takšne, ki vam niso všeč, ki recimo, ali pa v prste tišijo, ne so preoski, preširoki, karkoli, pretrdo peta imajo, pretrdo petnik, se ne počutite udobno v njih ne? In jih pa ne radi nosite. Vam prav? Zdaj pa stališča ekonomije, ne, stališča firme, če naredim paleto izdelkov, ne, ali paleto čevljev, ki bo vsi imeli grozen upetnik kitajski, ne, Šanghaja, pa bo vse ta upetnik tiščal. Pa jih delam take tri kolekcije, pa dve sezoni, se bo mi na koncu zgodilo to, da čez dve sezoni več nišče ne bo mojih čevljev kupil. Ne zaradi tega, ker bi moj upetnik bil, tako vse smo hoče upetnik popravil. Ampak vi ste povedali vaše sestrične je povedala naprej, ne? Zgodba gre od ust do ust, vmes pridejo forumi, ne? In potem vsi vemo, da je ne, nekdo slab, ne? Samsung, ki je na barava, ki je kopiral. Ne, tako to pol zgleda. Zatorej, ko oblikujemo, ne? Vist vsega je, da delamo na ljudi. Samo vprašanje, ergonomija pa estetika, tako na hitro, je to kaj povezano? Ja? Predvsem zaradi, to te gledeva, ne? To spoza, ne? Spet iščemo pogodi. Če videz ni pravi, ne? Estetika se namreč ukvarja bolj ali manj. Ne bom zapravljal detaile, kako bote mi povedali, sem to skrbino povedal. Pa bomo spet imeli tri ure kanta. Ok. Tole je pa en graf, za katerega priznam, da sem ga skopiral, pa nisem napisal reference, ne me prosim nekako zatožiti nikomu. Povzeto je po knjigi Metodika konstruiranja profesorja Klevanje iz Fakultete za strojništvo iz Ljubljane, kar smo povedali, ne? Govori pa o nekih tehničnih pa estetskih vrednostih. Ravno, zakaj to zdaj ergonomiji omenjam? Zato, ker je tista estetika, kakorkoli hočete, ne? Vpliva na ugodje, na dobro počutje, uporabno, ne? Na komfort ali diskomfort user. No in to je graf, ki ga za konstruktorje, za konstruktorje oziroma študente strojništva kažemo v Ljubljani. Naj povemo, da je recimo pri strojnih elementih, ne, elementih strojev, ne, tam estetika ni primarnega namena. Razen, če govorimo o vijakih, ki se vidijo, ne, tisti so pa polno občini druga, so malo kromirani, razmerja na kronskih maticah so malo drugačna, ne? Zato da so bolj ugodna od nekih drugih razmerij. Ne? Bolj ko gremo v tej smeri, ne? Tak se spreminja, to so građevinske mašine, ne? Alate za obradu, mašine za obradu, avtomobili, domestic appliances, kučni aparati. To poznamo, to so satovi. Bolj ko gremo, gledajte, bolj ko se približujemo individualnemu uporabniku, ne? Vidite? Zdaj, bagera ne, nimate doma v hiši. V bageru sedite na zunaj. Njegova primarna funkcija je, da javnost kopa se strinjate. Zato je tu tehničnost. Ampak bolj ko se približamo tej strani, ne, bolj ko gremo proti manjšim stvarjem, bolj ko gremo proti uporabniškim stvarjem, ne, bolj zame tu piše polje iz tiske prednosti, vse ergonomija je sramna. Tu notri je skrita, zagotovo. Pri nakitu bi bilo fajn, da ga trepaše na prst, če ne drugo. Pa da vas ne bit na dlan, da se ne haklate za kljuko. To se vam že zgodilo.
Evo, zapravo sve smo predizajnili. To je... Poznate to, ne? Vidite kao rank. Tu je to ponavadi... Pokažem, ako govorim o pomembnosti ergonomije skozi čas. Dakle, op. To je kaj bi rekli, zdaj niste... Jaz bi se ukvarjal s kakimi oblikovalskimi stili, ali stili umetnosti, slogi, kaj bi rekli? Ker je, ker obdobje je to? Tak. Kam bi to dali, tak letnici, približno? Zdaj te rekli barok, barok, kako jaz bi to... Šta god je, da mi je možno. jaz bi to predstavljal malo više, da tam proti konec 19. Ne? To je tako kakaj neo, bi znal biti oziroma zametek, že mogoče kakega jugen stila, ne? Ampak... Dobro, kaj pa naslednja? Ajde, da vidim to. Socializem. Kdo je rekel socializem? Ovo, kaj pravite ostali, vidimo, letnica zbira, 80, 70, še iščemo, vsi ste tu, tam, no, tako so se jaz rodil, to je moja sodobnica po vašem, bo bote fej žalostni, če vam povem, da v bistvu dizajn izvira iz začetka 20. stoletja. Je profesor Pogačev včeraj govoril kaj o, ali pa profesor docentski Edvinek sta govorila kaj o Bauhausu? Nisem, da vedno imeno, nemške šole, Bauhaus. To je, oni so se odločili, da bi enostavno oblikovali čisto. Form follow function, form follows function, je bil že prej, ne? Razvit, to poznate, da je zdaj oblika sledi funkciji. Bauhausovci so se odločili, da bodo umaknili vse nepotrebno, vse ornamente, čisto vse gola funkcionalnost. Ne? Ohranili so samo ugodne proporce, ratalo je to. No, pol pa, ne, zdaj pa, kaj pa za tota? Da vidimo, kaj te za tota rekli? 2012. Pa ni, imam malo starejša. Se vam zdi ergonomska? Zakaj se vam zdi ergonomska? Što je svinuta. Pa skrita glučovnica, da se vam pojde. Kaj me zdrstilo, kaj je bilo tako prijavljeno. Zdaj pa ključno vprašanje. Prodajate to, ne? Ekonomisti, ki ste. Okay. To prodajate. Jo bote prodali zaradi super trupe ergonomske oblike, ali bote prodali zaradi česa drugega? Samo je pa fajn, da je tako malo ergonomsko. Mimo grede, ne, pri kljuki za vrata. Če bi jo 8 ur na dan odpira, ne, če bi bil portir, bi lahko dobil bolj teniški komolec, ne, zaradi kljuke. Drugače se ponačalo na njih nekaj poškoduje od fejst. Razum drugačnih situacij. Vrem, kaj smo želeli s tem pokazati? Iz čisto umetniške upodobitve kljuke, ne, lahko prijedemo preko čisto funkcionalne do neke, take, recimo temu času primerne, ne? Oblike, kaj pa je ergonomsko gledano zdaj, ta kljuka, so med njimi neke velike razlike, oziroma tak tukaj, dobre, slave lastnosti, ko jih na sliku gledate.
Bi rekli za Kerry iz teh total, pa ni ergonomsko total, pa ne vem, kaj bodo imeli vrezano, se bo poškodoval, ali bi vse tri približno enako uporabljali svoje funkcije. No, pa nekaj drugega, sprašam, ne vem, ste kdaj montirali te kljuke, nastavljali, sestavljali, karkoli. Ja. Če so tu vzadje, so neki mehanizmi, čavnica, tu je čavnica, ne? Notri, pa tu se ne zmeti, pa ne vem, kaj še se ne. Isto vpliva, kaj na ergonomijo? Ja, recimo, kljuka za 70 evrov, ne? Ni tako, ne? Kljuka za 3 evre, je pa tako. Spet velika uporabnika ergonomije, ne, pa tiste piramidice, ne samo to, kar vidite, kaj se kaj je notri skrito, ne, skriva na ugodje. No in zdaj, da malo pospešimo zadevo, da malo pospešimo zadevo, pa da preskočimo še nekaj razglobnega na teoriji. V glavnem, enih 8 ciljev je takih, ki bi jih naj konstruktor, kot je razvoj izdelkov nekako pošteval za to, da bi ergonomski del razvoja bil zadovoljen. Najprej je tisto, kar zdaj vsi že poznamo. Treba je narediti tako obliko, tako konfiguracijo, taki dizajn, da se bo skladal z antropometričnimi podatki, spravo s podatki o neki ciljni populaciji, merskimi podatki. Ne? Če vemo, da imamo moške, potem mora biti luknja za roko, recimo za dlan, če želimo noter vtakniti neke določene širine. Okay? To dobimo iz antropometričnih tabeli, bomo gledali in potem to naredimo. Ne? Naslednja stvar je ohranjenje zapestja neutralnih položajev. Roka, če stegnete ta del, pa če zapestje ima nek naravno položaj. Karkoli z njim počnete, obremenjujete ne samo ta sklep, ampak potem tudi kupico nekih tkiv tu notri, ko znajo povzročati precej velike težave. Sindrom karpalnega tunela, poznate, ste že slišali ta izraz? Tu notri so nekaj žilčki, fini, ne? Ki se poradi malo vklepče in potem rešito je edino to, da vam tu malo vrlo odperajo, na vrlo popravijo, ljubljivost roke oziroma občutek v prstih, pa nadalje več nikoli ni tako, kot bi bil, če se to zgodi. Zdaj tako pravijo tisti, ki ste jih že malo vrlo odperali. Kompresija tkiva. Kaj to? Kaj dobimo zaradi kompresije tkiva? To ni fajn, se strinjate. Zaradi tega moramo pri oblikovanju v razvoju izdelka težiti k temu, da povzročimo čim manjše kontaktne tlake, če se le da. Strinjate? Pol imamo zmanjšati oziroma preprečiti prekomerne obremenitve. Kaj je to? To pomeni, da ne recimo na motorno žago, o kateri bomo čez 5 minut govorili, ne namontiramo 300 kubičnega motorja, 550 kubičnega motorja. No, težko. Potem oblika ne bo taka, da bo prilagojena položaju upravljanja dela. Če se le da, organiziramo vse delo, ne, ste bili v kakve višine, tako ne bo še druga. To ne bo še videli. Ali pa če ste fejst prepohnjeni, ti ste v tih dobro procent za križ. Če se le da, ne, v tej višini, imam prav? Da, tu. Ne. To je najbolj elegantno, roke so pod 45, pod 90 stopinskim kotom, so tako fino sproščene in tu delamo. Zdaj, če bi recimo tu dol vrtali, ne, ali pa če bi tu dol nekaj montirali, ne, tem lahko imamo klasično por mašino. Imam kota. Pravi, lahko imamo klasično por mašino z pištolskim vrčajem, ne? Lahko to delamo tak, ne? Lahko pa
prilagodim obliko glede na položaj upravnega dela, ne, pa imam roko v neutralnem položaju, taki fini enolosni vijačnik, ne, lepo elegantno štuk. Ali pa kakorkoli drugače, ne, montiram, tudi več krati, recimo. Potem imamo vibracije vločino masa, ne, to si predstavljate si, kaj mora konstruktor narediti, zato da tega ni, ne. Statično obremenito, spet smo pri tistem 300-kubičnem motorju, ne, ne samo to, da ne, je divji, ne, še ima eni svojih 100 kg, recimo, ne. Pa če ga že imamo, ne, če ga že imamo, ne, potem ga lociramo čim bliže ročaja, ne, oziroma med ročaja, zato ker težišče tako postavljeno, da ne povzroča še dodatnih obremenitev, uporabnikove roke, če to držimo v rokah. Potem pa še kognitivna ergonomija, tu imate kako se plačke, vse to, kaj smo razvojili, govorili tudi estetiko. Če nam ni všeč, je frk, če ni prave barve, je frk, če nekaj, kar je nevarno, ne pobarvamo, nevarno, ne, zato ker mi vsi vemo, da, ne, zakaj je ono nevarno strumena črna? Ker če bela je meno črna, pa osa, pa sršen, pa piče, ne. Ja nisem razumljala, zanj. Zašto nekaj na nekim alatima stoje nekajnice, koje so vse počute? Zato je svi znamo, da je crno-žuta kombinacija, znači ne ovozna. Zbog čele, osa, sršena i ostalih letečih životinja, ne? To že vam ima ne zna, ne? Kad vidi to, opa, tamo ne vidi, ne? Ili ga je tata, pusti to. Evo, ono je zdaj na hitro, priletimo antropometrijo, ne? Delimo jo na statično pa dinamično. Statično se ukvarja z recimo z merami človeškega telesa, ne? Dinamično pa potem še z ne znam, dosegi zornimi kotimi volumi. To so neke karakteristične mere, ne, ki jih uporabljamo za to, da pač lahko nekaj naredimo. Spet je treba paziti pri očesni parlamentski višini, ne, če sedimo ali stojimo v delu. Če sedimo v automobilu, potem je v očesni višini, če se le da, ne, so najbolj pogosto uporabljene komande. Ne, zato imate števec za avto, tam, ko ga imate, ga nimate pred kolena, ali pa tam prevladi. Ok. Zdaj pa kak zgleda ta, recimo, neki antropometrični podatki, neke populacije. Tole so tri gospodične, ali pa gospe, kakorkoli hočete, ne? Zgore so označene 5, 50, pa 95 percentil, ne? Oziroma, statistično gledamo, ženska, ki ustreza, ki je na meji 5% populacije, ne? To ta je točno 5%, to ta je 50 in ta pa 95. Velikostno gledamo, od najmanjše do največje. Ne? Največje tistih na sredini, zaradi tiste značilne Gaussove porazdelitve. No, problem sta to ti dve, ne? Velika pa mala. Ker v eni populaciji načeloma jih imamo. Imamo jih še pa ravno toliko, ne, da postanejo moteči. Zato je, kadarkoli oblikujemo nekaj za širok spektr populacije, se trudimo zadovoljiti tako toto gospodično 5, pa gospodično 95. To pomeni, da moramo pri oblikovanju sprejemati določene kompromise. Verjetno bo ta gospodična 5 na nekem stolu, kauču, v avtomobilu, ne, sedela malo drugače kot tista 95, ne? Ampak za dobro, oziroma za ustrezno ergonomsko oblikovanje, pa za izdelek široke potrošnje, enostavno moramo ti dve zajeti. Ne? Na hitro bomo preleteli slikice, ki jih zmerami, ki jih ponavadi
pri statični topometriji izmerimo, ne? Na podlagi teh podatkov lahko potem oblikujemo tule slikice, poznate, ne? Nekaj pa alter za palec, ki smo mazno. Pri prstih je pa zanimivo to, ne? Jaz se tam nekaj tukaj preveč besed iz Google o tem, tu imamo nekaj dimenzij. Pri dlan je zanimivo to, da lahko na podlagi teh mer, ki jih imamo tukaj, ne? Določamo recimo velikost ročaja, ročke, gripa. Zdaj, kam to točno gre? Mislim, da. Ne, no, za čas izgubljali, imam pa lahko, pa to vam povem, vaš kolega tukaj zraven sedi, ne glede v parih, vam lahko o tem, da je bistveno drugače, da je natančne razložih razne. Tako da, za dlan grem. No, kako pa imamo zdaj nekaj malega dinamične antropometrije dlani, ne? Kako je lahko upogledamo, kaj so tisti koti? Premeri ročajov, premeri pincetnih gripov. To vi tudi imate težav, ne? Slikica iz knjige Goro Slov Keller, ergonomija za dizajnere. To je tisti neutralni položaj dlani, ne, oziroma zapestja. Kaj to pomeni na stroju, ne? To je na ročka, ki vam je žal ne morem pokazati, zato ker so nam izgubili. Smo tukaj delali. Zdaj pa vse to, kar smo tam govorili na motorni žagi, ne? Kaj poznate, čeni so? Pomembna informacija je gibanje verige, ne? Zato ker to gibanje povzroča dodatne obremenitve na uporabnika, ne? Dogaja se to, da ker se veriga, znači tak vrti, kot se vrti, ne, se motorna žaga želi ob stiku verige z lesom, ne, gibati v smeri zelene puščice. Okay? Uporabnik mora to kompenzirati, hkrati pa to kompenzirajo tudi tisti zobci, ki so tam. Ne. To so položaji ročajev, zato da je hranimo za pesti, a ne odvarnim položajem. Ste razmišljali, da je tako izdelko na ta način? Oba ročaja sta postavljena na tačno tako, kot vi držite roke, tako lepo fino pašite v roko na to, ne? To je konstrukter oziroma razvojnik, ki so morali o tem razmišljati. To je recimo motorna žaga, tukaj je specifičen primer tega zadnjega ročaja, ne? Ker je lahko uporabljamo v dveh različnih položajih, ne? Žamene. Je zadnje ročaj, ne horizontalni, ne vertikalni oprijem, ne? Ampak je nekaj vmes, to vmes pa je, če pogledate na to nežave, ne tako kot proizvajalca do proizvajalca, malo različno. Nihče ne pove točno, zakaj se je tako odločil. Tole so premeri, to so tisti premeri, o kateri smo prej govorili, dlan, pa prsti, pa tiste male kotice, pa Kellerova knjiga, ne? Tako predvsej natančno paše, to noto, če bo šli nazaj gledati. In to je zdaj na hitro, tem, kaj sem vam ne želel v ergonomiji povedati. Ok? Tako, veste, to so ergonomski aspekti, jutri imamo programo ergonomsko evaluacijo. Tisto bomo pa, tisto je bo povezali z našim naslednjim. Z našim naslednjim delom. Ki se imenuje tehnično podpora pri hitrem razvoju, pri izvedbi hitrih prototipov. Ja. Kako vprašanje glede ergonomije? Tega splošnega dela, ne? Zato ker zdaj imamo še 10 minut PowerPointa, toliko vedete vi v akciju, ne? Tisto, kar res lahko veselite. Ok, profesor Pogačar je včeraj z vami delal, ne? Tudi tako malo... Oziroma, vi ste si morali listo nekih izdelkov narediti. Ta številka se običajno giba 30 dobrih pa 5 slabih. Imam prav? Tako iz mojih dolgoletnih izkušenj, sem to danes jutraj uganil, ne? No, od teh 30 izdelkov dobrih oziroma 5 slabih ste se verjetno včeraj pogovarjali, da si boste enega izbrali. Boste? In potem bodo tistega enega
kot oblikovalci, ne, razdelali, naredili neki koncept. In na koncu izdelali nek prototip. Jaz upam, da se niste avto zbrali, ne? Ali pa helikopter, če so tako. Kdo ima helikopter? Ja, bio isto. Helikopter. Ja. Aha, to. Ne, jaz bi tu, jaz bi priporočil, da si izberete nekaj malo manjše izdelke, tako. Zakaj? Zato, ker kaj bomo delali danes? Jaz bi od vas pričakoval, da boste začeli z nečim takim in potem bo šla stvar v tej smeri. Ok. Smeri neke idejne skice. Vašega izdelka. Če bomo to malo tručno cepiti. Žal je, situacija je takšna, da kljub vsej silni tehnologiji, ki jo imamo, ne, vsem računalnikom, tablicam, pa pametnim telefonom, pa laptopom, pa s 3D skenerjem, pa rapid prototype mašinam, pa vsem tem, še vedno nam na koncu, oziroma čisto začetku, ne, ostanete svinčni po papire. Zato, ker kakorkoli obrnete neko osnovno idejo, morate zadržiti. Lahko, načeloma lahko z oblikovanjem, tako čisto praktično gledano, ne? Tako tehnična podpora, ne? I tudi se lahko to pa tehnična podpora oblikovanja. Z oblikovanjem lahko začnete kar živo, ne? Vzamete kos siladurja, nožek, pa zrežete ven nekaj, ne? Pa zrežete ven, malo tudi siladurja. Ja. Pa zrežete ven, ne? To je to. To je štiro dolke, malo popravljeno, izkitano. Zdaj, ja, damo poli, samo ne na dela. Tako da je nižni dolke, zelo nižni. Dobro. Ja. Tole, to lahko začnete delati tako, da enostavno vzamete stiropor, pa začnete. Ampak glede na moje izkušnje, pa glede na verjetno vaše dosedanje izkušnje, boste tudi se strinjali z mano, da tako kar z nule na pamet, brez neke ideje, brez neke skice, brez nekega načrta, ne? Boste to težko realizirali. Zdaj, ali načrt takoj risati v AutoCAD, v KT, v ProEngineeru, v SolidWorksu, ne? Ali si kljub vsemu zadeti neko skico, malo? Spet je žal, je papir je tisto, kar kljub vsemu še vedno upravo. Zato bi jaz se zelo vesel, ne oziroma bi bil neizmerno zadovoljen, če bi vi naredili par skic tega vašega izdelca, ki bi ga radi izdelali. Ok? Tako, ne rabi mi to take super, truper skice. Fajn je, da se na teh skicah vidijo karakteristične linije, se pravi konture, pa da se vidijo proporcije, razmerje. Včeraj je profesor Pogačar govoril, kaj je o proporcijih? Ali pa docentske dvine? Noben? Nič. O proporcijah? Proporcija. Dimenzijsko, ne, zadeva je tako sklejene, da bodo razmerje, ki jih uporabljate, da vam bodo všeč, da bodo zadovoljni z njimi, da bodo ugodni, da bo rečemo. Zdaj, kera razmerje so to najbolje izvratnega reza, kako bi skočilo. No in potem, ko bote imeli te skice, ne, koliko pride faza 2. Pa grem jaz na to stran. Tamo je gor, ne? Predvsej podobno. Tule imaš tako orodje, takšno in drugačno. Tam imamo material, tu imamo žaljice na vroče nit. Kako se reče, tako drugače? Modelarsko, v osnovni šoli ste to imenovali.
Dragice, dobro če nekaj. Redo. No in potem z orodjem opremo, s čim nekoli kar imamo tu na voljo. Pa na tak način izdelamo to. Ročno nared funkcionalni prototip. Zdaj se zelo slabo vidim. Ne? V bistvu je voziček pripet na kolor. Kaj slabo se vidi? To je za bicikl. To je za bicikl, ja. Mala prikolica, koja se sa strane prikače na bicikl. Ok, se pravi. Idejno skico razimo. Potem se vam počasi lotimo izdelave tega vašega modela. Zakaj se to delamo? To je zato, ker boste na ta način najlažje spoznali tisti kreativni del. Boste dobri boste občutek, kaj je zato, kaj pomeni. Jaz vam lahko zato kažem še 14 dni. Oziroma 14 dni preveč. Lahko vam kažem, ne vem, še 2 dni, te vse silne mere, pa številke, pa ne vem, kaj še se. Pa malo vam še skener pokažem, pa zmirimo se lahko, ampak vse eno, ne, to dobi tistega občutka, recimo pri likalniku, ne, kaj zdaj pomeni 32 mm premera ali 42 mm premera, ker je tisti premer, ki vam ne bo všeč. Jutri, jaz upam, da bote jutri, da bote danes tu pri meni, potem pri Andreju Cuparju, uspeli vaše izdelke tako daleč pripraviti, ne, da tisti, ki seveda imate izdelke, ki jih lahko uporabljamo z zgodnimi količinami, za Doppler Extremities, da jih bomo lahko v roko prijeli. Da jih boste bolj delali ergonomske evaluacije, tako čisto kratko. Ampak dejansko tako, da bomo te izdelke malo zašerali med sabo, bote povedali, kaj se v njih mislite. Lastnik bo pa recimo, ko bo šel likalnik na pamet. Če bomo še voli kvalitni kokoli, pa vam bojo kolegi povedali ročaj prekratki, pretanek, predebil, prerobat, preokrogli, prekarkoli, bote pa to odcajhnali. Bote dobili en seznam, kaj se lahko potem na izdelku popravi. Bote dobili občutek, kako dobri ste, kako slaži. To je zdaj že vedno na stilopolu, to je tisto, kar je zanimivo. Nadaljni korak je potem, recimo z takega stilopolnostega modela bi bili digitalizacija, se pravi 3D skeniranje. To pri vas tudi delate. Potem transformacija iz point clouda v surface, pa iz surface v solid model. Lahko potem s tem delam dodatne sledi v hišja, lukne za šraufe, vse živo. Zunaj je še tiste ergonomski del, tisti ga pa ohranjamo, ker ste ga že določili. Ok? Zdaj pa kako modelo organizirane? Jaz sem bil najbolj vesel tega, da se vi najprej malo tisti, ki imate bolj male zmeščiče zdrave. Rabi kdo kakvi list papirja ali dva? Ah, kaj. Tisti, ki imate samo jabolke, sadu. Še kak je, vzamte, nevte? Ne, ne. Nevte visali? Ne. Ma vse v glavi. Ne. Ne. To bi mi je zanimljivo, pozvočaš, nisem pa. Zdaj ste pa en list vzeli. Pa imam že, saj, kaj ti? Skica že, 2D, 3D. Dobro. Lahko samo vprašam, tako kaj bote delali? In kaj zdaj tam bote malo, pa bote hoblali, ne? To tu je najbolj. Mislim, jaz sem obrejo grupo ergonomsko evaluacijo, ne? Evo, poznate to? Ja. Kaj ste to videli? Čeraj. To smo včeraj že kazali? Ne, samo na plašno. Samo zgodbo. Da, da se dobili dimenzi.
akcije, ko smo pravili ovo, pa su se žalili, pa su morali napraviti drugo i tako. To je bitvi priče. To smo radili čud. To sta oblikovno gledano sestrski, imam prav? Tak. Da. Ja. Vam je to razlagal? Ergonomija. Ergonomija, ne. Ni? Ne. Sem že zihar, da to gleda. Evo. Kupili ste olje, nalijte ga. Ne bi, sigurno ne bi tako premio, da ti je puna voca, ne bi tako premio. Da ti kako bi drži? Kako je za... Je, tak, osjećaj u ruci? Da. Je, dobar. Jer ako je voca puna, ak se primi tu, bude se mislim, bude previše nalijek unutra. Neće, sam ti, ja znam. Polako ne imati. To te je malo tiče, probajte, to te... Ne, na pod vrećete. Držite, evo. Z gipsa? Z gipsa. Z gline, pardon. No, kako se vam zdaj tako, ko je zdaj tota, ko je malo težja, ko je zdaj probajte še enkrat tako gor predjeti, pa zdaj nalivati. Ne, zdaj je težja. Ne, je malo drugače, ne? Ovo, ono, tako je bolj. Ne, je, to, ne? To je tisti del, ko smo ga iskali. Vidiš, ker so hteli bolj malo, bolj debelo, ne? Probajte toto, nižje. Ok, je malo napijo, ampak. Ok, je težno. To bolj paša roka. Ja? Piksna za olje, ja, nič ekstra. Ja? Bote provali še zadnje? To vidi razlika? Ja. S totom bodte nežni, ker je... Srbena je. Ja, s tota je že. Ne? Lako prvo to vzeti, je. Nažalno, še nekaj drugo. Ne, ne, to je dobro. A možete plačiti. To so vam včeraj kazali? Ne. Kaj je to? Sosalec. Vak je zahrčka, stanovi. Če ga primem tam. Vodeni šprica. Vodeni tišto. V barbanju. Vodeni pištoli. Skoče tega vam niso razložili? Ne. Dobre. Tole je plastični, študija plastičnega plašča. Šta? Plašča pneumatskega kladiva. Pneumatskog čekiča. Aha. Nek, taf, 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 taf. Znaš, taj pneumatski čekič. Dobro. To je dizajn tog... Dizajn tega čekiča, ne? Oziroma pneumatski plašča je delala ena arhitektka. Umerim, da je svoj. Poanta je bila naročnik, slovenska firma, ko dela pneumatske hamre, ne, je želela narediti plašč po hiši, ne, okolj to je, v bistvu, je klima cel, da ste že videli tam pneumatske hamre, tak je, vsi grde. Oni so hteli imeti ohišje, ki bi bilo hkrati atraktivno, hkrati pa bi lahko v ohišje noter naredili različne dušilne elemente na stene, ne, zato da bi iz izhajajoči zrak ven, ne? Tisti zrak, ki izhaja iz pneumatskega hamra, da bi povzročil manj hrupa. Dušili ga, ne? Sajno se bi radi naredili. No in potem ideja je bila, ne? Študija je govorila o tem, da bi naj bil plašč sestavljen iz elementov, ki bi se skupaj vračali. Ti elementi bi naj imeli dušilne površine, neke sound pa noise absorbere, ne? Zato, da bi to ne imelo potavljeno. No in iz tega je nastalo to. Zato, ker je hkrati tudi naročnik
potarno, da njihova ročka ni najbolj ekonomska. Tista taka bistveno manjša je od te. In potem je ta gospa arhitektka. Ne, arhitekti, kot vemo, radi delajo z jeklom in betonom. 4-5 kružev gor ali dol, nič hudega se stinjete. Kdo je to zgradil nišo? Ja, dve kružke, nekaj ta globa. Ta arhitektka je potem zasnovala tudi ročko pneumatskega kladiva. Zdaj pa ta ročka je, kaj se tiče oprema, sem dal okolje, ampak izjemno previdno, ne? Ker tudi je bila že ranjena. Ne? Tak ne vleči za ročko, samo tako je lepo primte, lahko šlate v te punta. Čep je take, čep je dobro. Ta ročka je bila zasnovana zraven tega plašča, zato da paše, da je neka oblikovna celota. Si jo predstavljate iz solid steela, bi temu rekli Američani. To. Ono je bilo težko. Zato nikoli ni šla v proizvodnje. Ampak, tole je rapid prototyping zdaj, v tej fazi. To je... Veliko. Pa ni bila dizajnerka, arhitektka je bila. Ja. Je pa to izdelek, ki je bil dizajn, ki je bil dobro ocenjen na Bienalu industrijskega oblikovanja leta 2004. To je, jeste čuli za Bienale industrijskega dizajna v Sloveniji? Ja, nisem čula. Sama sem čula. Dobro, to je ena izložba. Jedna izložba dizajnerskih, hvala. Artikala svake dvije godine v Sloveniji. Više manje slovenske dizajnera, dolazili stranci, gdje se rastavljaju ti najnoviji dizajni. E, ta je bio neću reći najbolji, ne? Ali je bio u grupi tih odabranih dobrih dizajnera. Samo ne funkcionalno. Ja, dobro, pustimo da je to. Glavno, vaša naloga, ne? Je, da zdaj nekak tako ali drugače se lotite izdelave, izdelka. Zdaj tega vam niso povedali, ne, da je tako pomoč. Ne. Pa to je še boljše. Super. Ne, ne sam materijalik sad. Radio cijeli ga prvo? Nešto? Vode? Cijeli će ne djelo. Ne, djelo, samo u roku pa lijepo paši. Ne, ne znam da ovo A, to? Ja. To pa je, to, ne, tak ja. Samo ne zdaj tu v originalu, ampak ko je fertik nared, ne, ko je ta pravi, je to taki zatič, zaklep, ko ga potegnete stran, aha. Pa lahko špico zamenjate. Pneumatski hamer je v bistvu fizikalno gledano predvsej enostavna zadeva, ne? To je, notri je drsnik, pa komprimiran zrak pride noter, pa je razmeti so, ne? In prvi efekt vsega tega je, da zrak potisne drsnik dol, vmes se ustvari podtlaka še en kanal, pa ga podine nazaj, kot te pa dela tako približno. Zelo podobno, kot delajo recimo avtomatske puške. Taf, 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 skače. In to je vse, kar vam dela. Študentski izdelki. Spet, gentle, ne? To je stirador. Ok. To pričakujemo od vas. Danes pa jutri. Thank you.
I'm saying.